Posebna priporočila za ranljive skupine so objavili tudi na Nacionalnem inštitutu za javno zdravje. Med drugim nagovarjajo otroke in starejše, bolnike po presaditvi čvrstih organov s pljučnim in krvnim rakom, prejemnike imunoterapije, bolnike po presaditvi kostnega mozga in nosečnice s težjo srčno okvaro. Priporočajo jim, naj se vsaj prihodnjih 6 tednov strogo izogibajo stikom z osebami, ki kažejo znake bolezni COVID-19 ali prehladnega obolenja, da ne hodijo od doma in se ne družijo, niti z družinskimi člani doma. Dovoljeni so obiski ljudi, ki jim zagotavljajo nujno podporo. Vsi, ki pridajo k njim domov, pa si morajo najprej umiti roke z milom in vodo in to med obiskom večkrat ponoviti.